40 let mineva od prvega srečanja otrok s posebnimi potrebami. Takrat so se pričele prve igre dobre volje. Letos obeležujejo čestitljiv jubilej, ki je pripadal dijaškemu domu Ptuj, ki je igre gostil. Igr je, da otroci in mladostniki s posebnimi potrebami urijo svoje gibalne sposobnosti in socialne spretnosti, da pridobivajo na samozavesti in izboljšujejo samopodobo, spoznavajo nova okolja, v kulturnem programu igr pa nastopajo pred vrstniki in drugimi gledalci. Koristno in ustrezno spoznavajo tudi področja gibalne vzgoje, dolgoročno se motivirajo za športno udejstvovanje in pozitivno medsebojno komunikacijo. Skozi igre spoznavajo pomen vrednot, kot so prijateljstvo, medsebojna pomoč, prisluhniti drug drugemu in podobno. Med njimi se stkejo vezi, sodelujejo, krepijo športni duh in še veliko več. Igre dobre volje niso tekmovalnega značaja. Pomembno je, da se otroci in mladostniki družijo, uživajo v tem, kar počnejo in da so pri tem dobre volje. Tako kot se igre imenujejo. Na koledarju Triatlonske zveze Slovenije se je letos kot uvodnje pojavil 14. ptujski triatlon. Tega je organiziral tekaški klub Maraton in na njem je v akvatlonu, triatlonu za vsakogar, super sprint triatlonu in sprint triatlonu nastopilo 317 tekmovalcev iz Hrvaške, Italije, Madžarske, Avstrije, Finske in Slovenije. Vrhunec tekmovanja je predstavljal sprint triatlon, v katerem so nastopajoči preplavali 750 metrov, prekolesarili 20 km in pretekli 5 km. V precej izenačeni tekmi je sprogo tokrat na Ptuju najhitreje opravil Domen Dornik. To je prva slovenska tekma letos, tako da mi veliko pomeni, to je tudi moja prva slovenska zmaga in sem zelo vesel. No. Pred startom je bila v najmočnejši članski kategoriji velika gneča v bazenu in v plavanju je Dornik obral dober tempo, ter si je pred konkurenti nabral nekaj sekund prednosti. To je hitro izgubil na kolesu, kjer ga je skupina ujela in je složno odpeljala ta del. Na teku je Dornik spet pospešil in si je nabral do cilja zanesljivo prednost. Na plavanju je bilo v redu, sem zadovoljen s časom. Mislil sem, da bo še en tekmoval z mano, prišel sam je zaostal. Na kolesu sem malo odpeljal taktično, da sem prišparil čim več energije, ki sem jo potem izkoristil na teku lahko in sem zdržal do konca svoj tempo. Organizatorji so letos spremenili traso kolesarjenja, ki je potekala na ravninski progi. Na tem delu so prav posebej poskrbeli za varnost, hkrati pa so na celotni progi poskrbeli, da je tekmovanje potekalo v skladu s pravili in zelo tekoče. Organizacija kar vedno tukaj odlična, vreme je bilo, tako da tekma je bila težka. Ne? Predvsem organizacija je bila danes zelo v redu poskrbljena, plavanje smo se lepo razvrstili v proge, tako da je tekma potekala tako, kaj treba. Kolesarski del je bil v redu, ker si videl nasprotnike na vsaki strani, ki si se obračal, tako da za varnost je bilo poskrbljeno od policajev, tako da je v redu tekma. No. Zelo lepo organizirana tekma, dobra okolica, tako da se tudi jaz mer red pridem sem tekmovati. Na 14. ptujskem triatlonu je v sprint triatlonu zmagal Domen Dornik, izmed tekmovalcev tekaškega kluba Maraton pa je bil najboljši Branimir Komel na 39. mestu. V ženski konkurenci je sprint triatlonom najhitreje opravila Jana Korade, naša najboljša tekmovalka Manja Kokol pa je bila 18. V super sprint triatlonu sta slavila Žiga Huter in Tjaša Vrtačič. To so bili najboljši na ptujskem triatlonu, na katerem so bili zmagovalci vsi tekmovalci, ki so v svojem tempu opravili svoj nastop. Ker je ideja o Salon Sauvignonu zorela kar nekaj let, so bila pričakovanja strani pobudnikov pred festivalom velika. Pred kratkim, ko smo se trije zopet skupaj dobili in smo te sanje sanjali, smo rekli, zakaj pa ne, in smo začeli. Ne. In moram reči, da sam štart včeraj in danes nakazuje,
da je pravzaprav Ptuj kar hrepenel po takšnem dogodku, ne? Predvsem pa, da iz vidika Sovinjona, ki ima res tukaj svojo drugo domovino, ne v Sloveniji, na Štajerskem še se vidi posebej, da v mestu, kot je Ptuj, ko ima tisočero obrazov, res pritiče Sovinjon, ki ima pa preko 1000 različnih okusov ali pa še več, ne? Ptuj je za en dan postal svetovna prestolnica Sovinjonov. Po križnem hodniku dominikanskega samostana se je z veličastnimi stenami spogledovalo preko 100 Sovinjonov, 65 različnih vinarjev iz vsega sveta. Vsi, ki so sodelujo, na nek način izkazuje tudi to hrabrost, da se predstavijo, po drugi strani pa pravzaprav željo, da se res svetu in okolici pokažejo. Ampak tudi osnovna ideja tega je bila, da na nek način slovenske sovinjone, tako tudi štajerske, postavimo na ta pedestal sovinjonov sveta. Želja organizatorjev pa je, da festival postane tradicionalen. Bo mesto temu prisluhnilo? Tudi si ta festival zasluži in na mestni občini Ptuj bomo seveda v največji možni meri tudi pomagali, da bo festival postal tradicionalen, da ga bomo prijeli vsako leto. Vem pa, da je tiha želja organizatorjem in tudi moja tiha želja, da bi nekoč v prihodnosti, ko se naberemo dovolj izkušen, priredili en svetovni kongres Sovinjona prav na Ptuju. Z dogodkom pa so med drugim naznanili, da Ptuj ni le mesto z bogato vinsko tradicijo, temveč ima posluh tudi za umetnost. Odprli so okno izjemno pestremu poletnemu dogajanju, ko mesto zaživi v vsej svoji lepoti, ko ga objame umetnost. Lahko rečemo, da smo tudi mesto, ki ima izjemno veliko umetniško dušo. Pri nas se zvrsti res veliko število festivalov, umetniških, kulturnih dogodkov skozi celo leto. Še posebej bogato je naše festivalsko poletje. Želja organizatorja in pa celotnega idejnega tima tudi je, da bi salonom Sauvignon napovedali vstop v to bogato festivalsko poletje. Verjamem, da bo tudi dogodek sam postal z leti vedno bolj prepoznaven in da bomo nekako uspeli mesto Ptujo in pa te okolice tudi vrniti oziroma ga postaviti na mesto enega zelo pomembnega vinarskega mesta, ne samo v Sloveniji, Evropi, ampak tudi na svetu. Vinarji in vinogradniki, ki so razvajali Sovinjoni, so bili navdušeni tako nad dogodkom kot nad veličastnostjo samostana. Lokacija je fenomenalna, zasedba, bi rekel, vinarjev je super. Kaj potrebujemo, je seveda še publika. Zdaj za nas bo vsekakor super, ker bomo lahko probali različne sovinjone. Tako da tisti prvi efekt pomeni izobraževalni je s tem nared. Za sorto sovinjon, za štajersko predvsem, jaz mislim, da je to kar dober, dober začetek enega festivala. En res dober izbor sovinjonov v širšem smislu, v svetovnem, tako da se nekako pokaže tudi slika temu okolju, ožjemu pa širšemu nekako boljši pregled, kaj je možno, pa kje smo. Ne? Tako da mi, če bojo taki dogodki še naprej, bomo se jih zmeraj z veseljem udeleževali. Ne? Sploh je ta ambijent je pa super, za pokušnjo vina boljšega ne bi moglo biti. Ta dogodek se mi zdi zelo pomemben. Ne? Res da tokrat je izbrana sorta Sauvignon, ki se mi zdi tudi za Ptuj in okolico Ptuja, se pravi Haloze Slovenske Gorice, ena od vodilnih sort, vinskih in tudi dobre za nas vinarje, da konc koncev lahko poskušamo druga vina od drugih vinarjev, da vidimo, kje smo mi in tudi seveda tudi za Ptujčane. Mislim, da ta dogodek mora biti zelo pomemben. Če ne letos toliko, mogoče drugo leto, naslednja leta, ker po moje se bo zadeva prijela, ker je zelo vredo organizirano. Tudi ambijent je enkraten, dominikanski samostan in to je to. Festival je shodil, naredil je svoje prve korake. Ljubitelje vinske kapljice in umetnosti pa je navdušil. Sodeč po odzivih in želji organizatorjev, ima izjemen potencial, da ga mesto sprejme kot še enega od festivalov, ki bo postal tradicionalen in bo mesto ponesel tudi izven naših meja. Ljubiteljska kultura na Slovenskem je izjemno kakovostna, predvsem pa raznolika in množična. Ljubiteljski kulturniki s svojim ustvarjanjem segajo vse pore naše družbe. S tednom ljubiteljske kulture se osvešča o letej, pa tudi opozarja na njen pomen.
Teden kulture, ljubiteljske kulture je bil pravzaprav ustanovljen lani in sicer na državni ravni, Javni sklad Republike Slovenije za kulturne dejavnosti in Zveza kulturnih društev Slovenije. Mi po občinah pa seveda vsak po svojih močeh in po svoji dejavnosti predstavimo naše dejavnosti. Ptujski ljubiteljski kulturniki so pripravili pester nabor dogodkov z željo, da se predstavijo čim večjemu krogu gledalcev in poslušalcev. Želimo si seveda, da bi imeli kar največ obiskovalcev, ampak na žalost imamo Slovenci nek virus. Najmanj cenimo sami sebe, žal. Bi pa si želeli seveda, da bi tudi čim več mladih lahko vključili v to ljubiteljsko dejavnost, se pravzaprav je to tisti kvaliteten čas preživljanja prostega časa, ki nas bogati ne samo duhovno, ampak tudi sicer dviguje naš kulturni nivo. Zaključna prireditev tedna ljubiteljske kulture pa bo dobrodelne narave. Dobrodelni koncert v osnovni šoli Ljudski vrt, ki jo bomo prav tako pripravili številni nastopajoči iz Ptujske in sosednjih občin, in sicer bomo denar zbirali za učni proces, za dvig kakovosti učnega procesa posebne osnovne šole dr. Ljudevita Pivka. Kultura nas bogati, nas povezuje, nam daje tisto nekaj več. Ustvarjalci so stopili na svetlo, da bi mi lahko videli, koliko prebivalcev se pravzaprav ukvarja s kulturo. Mi pa stopimo na svetlo in jim v njihovem ustvarjanju prisluhnimo ter jih podprimo. Na Ptuju si lahko od četrtka do nedelja ogledate 26. razstavo Dobrote slovenskih kmetij. Ta je svoja vrata odprla s krajšo slovesnostjo v minorijskem samostanu na Ptuju, na kateri so glavni organizatori nakratko predstavili razstavo in njene glavne značilnosti. Uradno sta je letos odprla Dušan Rebula iz Vinarstvo Rebula in minister za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano Republike Slovenije magister Dejan Židan. Ti si sveda je dober, to pomeni eno lepših promocij slovenskega kmetijstva, slovenske proizvodnje hrane. Mene veseli, da tudi ostale državljanke in državljane, ki sem pridejo, pa kmetijstva mogoče v celoti ne razumejo, vidijo, kako težka dejavnost je to in kako lepi produkti prihajajo iz našega kmetijstva. Glede na te vse napovedi vremenske, nas je bilo malo straha, pa moram reči, da zdaj je otvoritev dobro uspela, kar dobro obiskana, zanimivi gostje. Tako iz slovenske, tudi iz tujine so bili tu, celo iz Srbije je bila skupina. Moram reči, da smo zadovoljni s samo otvoritvijo in s tem prvim dnevom otripa. Letos je bilo na ocenjevanju kar 1173 izdelkov v 13 kategorijah in med njimi je bilo največ izdelkov iz mleka. Nagrajenih je skupaj 1019 izdelkov, katere si lahko v veliki večini ogledate na letošnji razstavi. Dejansko pomeni, da je kakovost naših izdelkov z leta boljša. Ne, se pravi, zmeraj narašča glede prenešenih število vzorcev, vedno več je tiste, ki dobijo priznanja in zlasti zlata priznanja. Seveda to gre priznanje absolutno tudi strokovnim službam, ki delajo na tem področju. Tudi nam, ko organizatorji, je to v ponos, ker seveda, če kakovost raste, smo potem vsi zadovoljni. Razstava ima velik pomen tudi za mesto Ptuj. Na prvem mestu seveda moram omeniti to, da je to dodatna turistična ponudba. Se pravi, ne samo za tiste, ki pridejo samo na razstavo, ampak tudi za tiste, ki so slučajni obiskovalci Ptuja, lahko to razstavo obiščajo in pogledajo. Seveda ima pa pomen tudi v smislu izobraževalnega smisla, se pravi, tu gre za, tudi za mnoge dogodke ob razstavi, kjer se tako tisti, ki tukaj razstavljajo, kot tisti, ki pridejo na ogled razstave, tudi kaj naučijo. Minister za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano Republike Slovenije, magister Dejan Židan, si je v spremstvu organizatorjev z velikim zanimanjem ogledal razstavo, hkrati pa je izdal, da je in bo na Ptuju opravil tudi nekaj nakupov. To ni nobena skrivnost, moram kupiti navaden kruh, tega še nimam, kupil sem sadni kruh od zmagovalne kmetije, imam že savinski želodec, sedaj pa iščem še jogurt. Na razstavi je vidna pestra kmetijska pridelava, na vse razgibano podeželje, naše lepote in seveda bogatstvo kulinarične ponude slovenskega podeželja. Slovenski potrošnik vse bolj sprašuje po domače, doma pridelano, lokalno pridelano in prav ta potrditev certifikata ali pa priznanja iz te prireditve
dobrote slovenskih kmetij je zelo, zelo, zelo pomembna za vsak pridelek, izdelek in pa potem v prodaji. Dobrote slovenskih kmetij spremlja širok spremljevalni program in tradicionalno razstavo, ki predstavlja na Ptuju vse slovenski praznik kulinarike, si lahko ogledate še v soboto in nedeljo v Minoritskem samostanu od 9. do 18. ure. Ob svetovnem dnevu muzejev je bila posebna predstavitev Dominikanskega samostana. Muzejski kustos Branko Vnuk je obiskovalce popeljal po pritličnem delu objekta in je na zanimiv način razložil celotno zgodovino samostana, ki upravičeno velja za enega najpomembnejših spomenikov pridigarskih redov v srednjoevropskem prostoru. V trenutnem stanju, kot je, bo za obiskovalce odprt križni hodnik, samostanska cerkev, se pravi pritlični deli samostana bodo odprti za javnost. Obiskovalec je bi lahko samostojno ogledal objekt, te prostore s pomočjo te brošure, vodnika po zbirki, za najavljene skupine pa bo tudi organizirano vodstvo. Ob te priložnosti so predstavili brošuro z naslovom Dominikanski samostan Ptuj, katere avtor je Branko Vnuk. Namen brošure je podati turistom, obiskovalcem, zainteresirani javnosti osnovne podatke o umetnostni podobi tujskega dominikanskega samostana. Se pravi, čisto na kratko je predstavljena zgodovina samostana od ustanovitve 1230 do spremembe namembnosti leta 2011, ko je postala kulturno kongresno središče. Brošura je urejena na 16 straneh. Poleg osnovnih zgodovinskih podatkov sledi prikaz razvoja samostanske cerkve, se pravi srednjeveške faze, predvsem pa izredno bogate srednjeveške poslikave in pa barokizacija cerkve. Predstavljen pa je še posebej kot samostojno poglavje konvent, se pravi samostansko poslopje, ki se prislanja k samostanski cerkvi. Enako arhitektura, poudarek je na križnem hodniku bisero poznogotske arhitekture na Slovenskem, edinem ohranjenem, celoti ohranjenem križnem hodniku na tem prostoru. Dominikanski samostan je bil ponovno odprt leta 2012 in določeni prenovljeni prostori so sedaj odprti za javnost. Seveda, zdaj čisto v začetku ni pričakovati nekega velikega navala, kajte tri leta, ko je bil zaprt, je dolga doba. Seveda pa računamo na večino tistih, ki prihajajo na Ptujski grad in teh je samo v lanskem letu bilo 70 tisoč, da bo velika večina teh prišla tudi si pogledati Dominikanca. Seveda, to pa je sedaj naloga tudi muzeja, naša skupna naloga, ne? Se pravi, da Dominikanca reklamiramo, promoviramo in da dobimo te obiskovalce, da si ga ogledajo. Nekdanja cerkev in križni hodnik Dominikanskega samostana sta dostopna za ogled vsak dan med 10. in 16. uro. Andragoški center Slovenije je prvo parado, takrat imenovano Parada znanja, organiziral pred 10 leti, ob 10. obletnici tedna vseživljenjskega učenja. Leta 2013 in 2014 so na to izpeljali 7 parad učenja v 7 slovenskih krajih. Letos se je pridružila tudi Ljudska univerza Ptuj, ki je pripravila številne aktivnosti. Glavni namen je vsekakor promocija izobraževanja v čisto vseh življenjskih obdobjih. Torej od 1+ pa vse do, na radiju sem rekla 99, pa se niso strinjali, torej do 100+ ali pa še kakšno leto zraven. Veseli me, da nam vreme tako super služi. Parada se z razlogom odvija na javnih mestih, ulic in trgov. Ker vsakdo lahko pride zraven in je strah, sram, razblinjen takoj, že v štartu. In moram reči, da od leta 2013, odkar vsako leto na 7 prizoriščih organiziramo te parade, da resnično z njimi uspevamo v tem smislu, da pritegnemo ljudi, ki še niso bili vključeni. Kajti tiste, ki so že vključeni, je lahko doseči. A ne? Teže, veliko teže je pa ranljive ciljne skupine, ki so premalo izobražene, da bi stopale recimo v izobraževalne hrame, šle v Ljudsko univerzo, poiskale kaj zase. Najprej morda celo potrebujejo kakšno urco svetovanja, da vedo, kam se obrniti in vse to lahko dobijo na paradi na enem mestu tukaj, zdaj.
Tudi na Ministrstvu za izobraževanje, znanost in šport že 20. leto zapovrstjo podpirajo tovrstne prireditve, ki spodbujajo k nenehnemu učenju in izobraževanju, tudi v starosti. Učenje je nekaj individualnega, torej naj bi nastajalo znotraj nas. Znan psiholog preteklega stoletja je rekel, da nam je bilo učenje in radovednost v zibko položeno, torej pomembno, da to gojimo celo življenje. Namreč s tem se razvijajo ne samo možgani, ampak tudi naša ustvarjalnost. Vse razvojne potencijale, ki jih je mogoče pravzaprav nadaljevati v starejših obdobjih, je nujno razvijati že v mladosti. Ptujski župan je poudaril, da se kot družba vse bolj staramo, zato je pomembno, da se nenehno učimo in pridobivamo znanja, ne le formalna, tudi neformalna, ki jih lahko na jesen življenja s pridom izkoristimo. Sam ima tudi zase skrito željo. Zanima me recimo kuhanje, s tem se sicer ukvarjam, ampak nažalost še nisem imel časa iti na en resen kuharski tečaj. Ne verjamem, da mi bo to v naslednjih 3,5 letih uspelo, glede na to, koliko dela imam. No, to je ena moja tiha želja, se pravi en vrhunski je kuharski tečaj, da bi lahko delal tisto, kar že danes delam, pa verjetno ne najboljše. V delovno aktivnem obdobju razmere na trgu dela od nas terjajo nenehno usposabljanje. Čas upokojitve prinese neko praznino, ki jo prav tako zapolnimo z dejavnostmi, za katere prej ni bilo časa. Parada učenja je dokaz, da smo se željni učiti, da nas zanima, kakšna je ponudba na tem področju, saj je bil mestni trg poln učeča se in znanja željne publike. Veliko krat so ljudje, ki jim sreča obrne hrbet, odvisni od dobrih del ter pomoči posameznikov. Eden takšnih je tudi Ignac Habjanič, ki skupaj z društvom Never Give Up vse od leta 2011 zbira plastične zamaške. Tona leteh je vredna 300 evrov, lahko pa si predstavljamo, koliko jih je treba zbrati, glede na to, da en tehta okrog 2 grama. Ignac brez pomoči drugih seveda ne bi zmogel. Danes je nabrano okoli tu 3500 kil. Brez množice ljudi to sploh ne bi bilo mogoče takega rezultata doseči, ki dejansko pokrivam področje od starš pa do središča obdravi. Torej vse osnovne šole, vrtci zraven, potem je tu kar nekaj posameznikov, gostinski lokali. Stvar se je prijela, pa tudi takrat, ko recimo se ta zadeva pojavi v javnosti, odvoz pa nekaj takega, še se stalno nekdo najde, ki pokliče, kaj lahko naredi oziroma kam lahko ali na koga se lahko brne. Tako da je tudi stvar medijev, da zadeva tako uspešna, kot je. In hvala lepa. Izjemno dejavna je pri zbiranju tudi mama deklice Neje, za katero se zamaški trenutno zbirajo. Ker je na svet prikukala 3 mesece prezgodaj, je gibalno precej ovirana in potrebuje posebne, zelo drage fizioterapije. 1600 evrov za 3 tedne. In ta izkupiček je v bistvu res namenjen samo za te fizioterapije, ker si dan danes slovensko plačo tega res ne moremo privoščiti in smo zelo zadovoljni z dosedanjim izkupičkom in se bi rada res vsakemu posebej zahvala za vsak zamašek posebej. Tudi v šolah so učencem približali pomen solidarnosti in ti so se na akcijo odzvali v izjemnem številu. Lani smo zbrali 263 kg in smo s tem zbrali največ zamaškov. Letos pa smo jih zbrali 258 kg. Zdi se mi zelo vredno, da lahko s tem, da s tako malo malenkostjo pomagaš zelo veliko. Pomeni zelo veliko, da pomagamo deklici Neji z zamaški. Kot šola smo tudi lani bili najboljši. Leto še nam primankuje le še 5 kg do lanske teže. Bomo pa še naprej zbirali, da bomo pomagali deklici. Da na pomoč priskoči tudi slovenska vojska, niso dokazali le ob naravnih in drugih nesrečah, temveč tudi v tovrstnih akcijah. Pridne roke vojakov naložijo zamaške na kamion in jih odpeljajo v Črno na Koroškem. Predvsem ta človeška plat je vedno pomembna. In kadar dobimo prošnjo od gospoda Habjaniča za odvoz zamaškov iz Ptuja v Žerjav, vedno priskočimo, vedno odpeljamo te zamaške in
Zdaj v tem trenutku se zbira za malo deklico Nejo, kar še je pa nam iz Ptuja posebej pomembno, zato ker je deklica iz okolice Ptuja. Drugač pa ne glede na to, iz kjer je okolice, je človek, ki potrebuje pomoč, preko društva Never Give Up Slovenska vojska vedno pristopi na pomoč. Pomoč posamezniku, okoljska osveščenost, povezovanje različnih generacij, vse to je po človeški plati izkupiček akcije zbiranja zamaškov. Denar gre v prave roke tistih, ki pomoč potrebujejo. Vprašamo pa se, kako bi v tej državi živeli, če ne bi bilo vseh teh, ki nesreči ne obrnejo hrbta in slišijo klic na pomoč. Morda bolje, da odgovora ne izvemo. Gimnazija Ptuj, Mestna občina Ptuj in Slovenska nacionalna komisija za UNESCO so pripravili na ulicah Ptuja enkraten športni dogodek tretji UNESCO tek. Gre za tek mladih, na katerem so nastopili otroci iz vrtcev, učenci osnovnih šol, dijaki, spremljevalci in ambasadori. Na Ptuju je v času teka med udeleženci in obiskovalci vladala izredna pozitivna energija. Energija se mi zdi vedno nekaj enkratnega. Pridejo mladi skupaj in seveda se pravzaprav ne poznajo in skupaj tečejo. Čutek je odličen, Ptuj je poln mladih, razigranih, željnih teka, teka za zdravje, tako da takih dogodkov se lahko doktujo, vsekakor veselimo. Pogovarjal sem s predsednikom, Pahorjem, ki je dejal, da je Ptuj zelo primeren za ulične teke in najbrž bo treba narediti tudi kaj v te smeri. Dolžine tekov so bile glede na starost udeležencev prilagojene od 300 do 2600 metrov. Skupno je nastopilo okrog 1500 udeležencev. Lahko pravzaprav ocenim, da je bilo vloženo delo poplačano in da je uspeh izjemen. Mislim, da smo se iz preteklih dveh že marsikaj naučili in tudi seveda tisto, kar nam mogoče v preteklih dveh letih ni šlo, letos popravili. Moram pa reči tudi ambasadorji, da smo zelo zadovoljni, kajti dobili smo znana slovenska imena na Ptuj, na gimnazijo Ptuj in to pomeni, da tek pravzaprav v nacionalnem pomenu dobiva. Toliko, kolikor so mi povedali zdaj tudi sodelavci in pa seveda urad za UNESCO tek podpira in mogoče lahko že napovem, da resnično postaja tradicionalen. To pa smo seveda dosegli z uspehom, ki smo ga dosegli danes. Osrednji gost tretjega UNESCO teka je bil predsednik Republike Slovenije Borut Pahor. Ta je tudi na Ptuju dokazal, da je v dobri formi. Torej, tekma je bila izjemno napeta, razmere so bile spremenljive. Tekle sva skupaj z ravnateljico. Ej, gimnazice, gimnazici, en velik aplavz za ravnateljico, za Milani. Ob predsedniku države so med drugim tekli tudi različni ambasadori oziroma znani slovenski športniki, kot so Dejan Zavec, Peter Prevc, Juri Tepeš, Primož Kozmus, Veronika Domjan in Nina Kolarič. Mene veseli, da se vsako leto nekako zbere, se mi zdi, da več otrok. Ne vem, upam, da tek postaja bolj popularen oziroma, da ga v šolah nekako pač dajo mu pomen. Ker mislim, da si ga zasluži, saj je to najbolj naravno gibanje. Je super, evo, vsi uživamo, tek je bil fajn, zdaj pa nadaljujemo zabavo in pa tudi tekli bomo še. Ne? Uvodnega teka so se udeležili dijaki in dijakinje gimnazije Ptuj. Sodelovati mi je bilo v čast, tekal bi še enkrat. Letošnji slogan teka je bil vedno na pravi poti, brez dopinga do cilja. Zdi se mi, da moramo na Ptuju postati ambasadori antidopinških programov, kajti če bo šport poslal v svetovnem merilu prioriteta, zato da bomo ostali zdravi in da bomo preživeli na tem planetu, potem se moramo s tem ukvarjati na zdrav način in seveda vse športnike in gimnazija Ptuj ima športne oddelke, v to prepričati. Tretji UNESCO tek je odlično uspel in ob njem so potekale različne spremljajoče dejavnosti. Predstavljali so se ptujski športni klubi in društva, ki so mladim prikazali svoje aktivnosti in so jih spodbujali, da se pričnejo redno ukvarjati s športom. K
Klub borilnih veščin Ptuj je minulo soboto združil na enem mestu dva velika dogodka. Pripravili so proslavo ob 40-letnici delovanja kluba in turnir za državno prvenstvo. Klub borilnih veščin Ptuj uspešno deluje od leta 1975, ko ga je ustanovil Srečko Arnoš. V 40 letih so dosegli številne uspehe na domačih in mednarodnih tekmovanjih, ki so jih predstavili v posebnem vodniku. Ob jubileju so v športni dvorani center pripravili skromno slovesnost, na kateri so 19 najzaslužnejšim članom, nekaterim organizacijam in posameznikom podelili posebne nagrade. Podelili smo priznanja Mestne občine Ptuj, Športne zveze, Zavodo, Radio Tedniku, Ptuj in Šolskemu centru kot ustanovam, ki nam res pomagajo skozi vsa ta leta. Brez njih pač ne moreš delovati v tem okolju in res hvala. In vsem ostalim našim 19 članom upravnega odbora, ki že deluje več kot 10 let, in potem ustanovitelju kluba, Srečku Arnožu, in mnogim bivšim tekmovalcem, bivšim svetovnim prvakom, tako da smo poskušali zajeti vse. Seveda smo morali nekje potegniti črto. In ta črta je z sklepom upravnega odbora, da naslednjih skozi 5 let, če se bomo srečali, kar se bomo, seveda moramo gledati pozitivno naprej, čez 5 let vsi ti dobitniki, ki so danes dobili priznanja, ne morejo več dobiti in bomo naslednjo generacijo poskušali zajeti. Poudarjamo vedno, da so vsi tisti kamenček in vsem hvala, ampak vsi pač ne morejo dobiti priznanje. Na proslavi so se zbrali vse generacije kluba. To prisotnost članov kluba, novih, sedanjih in starih, pomeni, da je klub kvalitetan, homogen in da vedno se vračajo nazaj v staro sredino, v kateri so bili uspešni kot mladi tekmovalci. Posebni gost na prireditvi ob 40-letnici kluba borilnih veščin Ptuj je bil predsednik Olimpijskega komiteja Slovenije Bogdan Gabrovec. Novi so športniki, ki gojijo šport, tudi borilni šport, tisti, kateri pokažejo, da lahko kot Slovenci uspemo. Ptujski župan Miran Senčar je klubu borilnih veščin Ptuj ob 40-letnici delovanja podelil veliko statuo mestne občine Ptuj. Se pravi, to je zelo visoko protokolarno priznanje, ki ga je dobil klub borilnih veščin, in to priznanje damo res samo tistim, ki so najbolj zaslužni in ki dosegajo najboljše uspehe na svojih področjih. Pred in po proslavi je v športni dvorani center potekalo finale državnega prvenstva v kickboksu v disciplinah point fighting, light contact, full contact, kick light, K1 in low kick. Na tekmovanju je sodelovalo 322 tekmovalcev iz 25 klubov. Organizacijsko, rutinsko nekaj naredimo ta turnir za pomočjo naših mnogih članov, tako da smo zadovoljni za organizacijo tega prvenstva, tudi uspešno smo zadovoljni. Nekateri pač zgubijo, nekateri zmagajo za točko, dve, včasih imaš srečo, včasih ne, ampak splošno gledano naš klub letošnje leto zaključuje na državnem prvenstvu zelo uspešno. V kicklightu je državni prvak iz ptujskega kluba Timi Pungaršak. Veliko več naslovov so naši kickbokseri osvojili v point fightingu, kjer so državni prvaki postali Tilen Repina, Niko Bratušek, Lara Vuzem Vajda, Dominik Ljubec, Gašper Mlakar Valentin, Vito Čurin, Rok Potočnik in Luka Vindiš. Ta zmaga mi pomeni veliko, ker sem se tudi veliko pripravljal. Bom pa še probal zmagati. Meni je to zelo nekaj zelo lepega, se počutim zelo ponosno na se in zelo mi je všeč. Klub borilni večin Ptuj niza uspeh za uspehom in velja skozi svojo 40-letno zgodovino za enega najuspešnejših športnih kolektivov na Ptuju in v kickboksu tudi v Sloveniji.